Naložbo so načrtovali dalj časa, poteka pa postopoma, pravijo na občini. To razširitev smo v letošnjem letu pričeli na način tako, da je bila kuhinja pripravljena za uporabo v mesecu septembru. Kuhinja že obratuje in to je bil prvi del dograditve te osnovne šole. Delamo v, bom rekla, polni pari. Vsak dan kuharice pripravijo krepko čez 200 obrokov, tako da so te pridobitve izredno vesele in seveda mi z njimi. S prenovo kuhinje so zadostili normativom. Povečana kuhinja za pripravo večjega števila obrokov sedaj omogoča vse potrebne standarde in lažje delo na celotni osnovni šoli, kot tudi pripravo hrane za vrtec. Trenutno pa je v teku druga faza obnove in dogradnje. Dogradnja prostorov, ki pa še teče in bodo zaključeni v letu 2023, pa bo omogočalo predšolsko vzgojo in osnovno šolo v skladu z prostorskimi normativi in bo nekako odpravljena gneča v osnovni šoli na Blanci, ki je nastala zaradi sprejetja 4 oddelkov vrtca. Na naši strani, tamle bom rekla, zdaj moji desni, raste naš prizidek, kjer bomo pridobili 2 igralnici za vrtec in pa 2 učilnici za osnovno šolo, ki jih nujno potrebujemo, tako da ponovne pridobitve se pa res še bolj in iskreno zelo veselimo. V prihodnje bodo na šoli zamenjali tudi ogrevalno tehniko.